Lepo je, da smo izmagali, vemo, kje Italija pomeni v futsalu. Mislim, da smo tudi mi nekako pokazali, da lig za staro šaro nismo. Je pa danes je ta tekma bila jutri nova. Treba je na obeh nekaj pokazati, vsaj probati zmagati in bomo videli. Že samo uvod v srečanje je bil tako rekoč sanjski. Druga minuta in 1-0 vodstvo po vašem zadetku. Ja, bila je ena iz uigrane akcije, kar smo probavali v Laškem in tle. In je ratalo, ne? Italijani so nasedli in nismo zadeli. Ste imeli tudi danes kaj težav s svojimi žulji? ja, seveda. Malo se čuti, niste še ta pravi, no mislim, da bomo stisnili zobe in bo. Kako bo na drugi tekmi proti Italiji? Ja, potruditi se bo treba, teži bojo noge in mislim, da je z obrambo pravo bomo tudi kakšno kontro in bomo zadeli tudi kakšno gol.